Ja, lep pozdrav vsem skupaj. Moje ime je Matevž Iran, po izobrazbi sem magister inženir prehrane. Sem tudi član Sveta za razvoj v kmetijstvu, gozdarstvu in prehrani na Ministrstvu za kmetijstvo. In danes bom predstavil vpliv spremembe prehranskih navad na blaženje podnebnih sprememb. In pokazal bom, kateri je najučinkovitejši kmetijsko-živilsko-prehranski ukrep na tem področju. Najprej, če za uvod pogledamo nekaj dokumentov strani vlade. Slovenija namerava do leta 2050 postati ogljično nevtralna družba. In to pomeni, da morajo vsi sektorji sodelovati pri zmanjševanju emisij toplogrednih plinov. Če poslušamo okoljevarstvene organizacije, veliko od teh želi, da bi Slovenija postala brezogljična že leta 2040, ker imamo visoke zgodovinske emisije, imamo trenutno visoke emisije na prebivalca in smo razvita država. To pomeni, da imamo sposobnost, da reagiramo prej kot ostali. In nekdo mora biti zgled. In Slovenija in Evropa ima verjetno največ šans, da smo zgled. No in če še pogledamo operativni program ukrepov zmanjševanja emisij toplogrednih plinov, vidimo, da trenutno je za kmetijstvo priporočeno, da do leta 2050 zmanjša emisije za 42 do 49%. O tem skoraj nihče ne govori, samo v tem dokumentu je to napisano. Verjetno, ko bo zdaj prišla podnebna strategija 2050, verjetno bo tam tudi to omenjeno in mogoče se bo takrat v kmetijskem sektorju več začeli govoriti o zmanjševanju toplogrednih plinov. Ker trenutno kmetijski sektor deluje tako, da ima cilj do leta 2030 zmanjšati emisije samo za 1%, kar je v primerjavi z ostalimi sektorji pač nič. In če omenim še dokument What is the safe operating space for EU livestock, vemo, da pri prehranskem ogljičnem odtisu ima živinoreja več kot 75% vpliva. Manj kot 25% vpliva ima živila rastlinskega izvora, tako da pri zmanjševanju emisij v kmetijstvu je priporočeno, da živinoreja do leta 2050 zmanjša emisije za približno 77%. No, namen mojega prispevka je ta, da pokažem, kateri ukrep je v literaturi prikazan za najučinkovitejšega in ta ukrep, da pokažem, kako so različne ekipe ta ukrep kvantificirale, kako so kvantificirale učinkovitost in da pokažem tudi učinkovitost tega ukrepa na slovenskih podatkih. No, za najučinkovitejši ukrep se je v raziskavah v slovenskih in v globalnih študijah pokazal, za najučinkovitejši ukrep se je pokazal prehod iz vse jede na vegansko prehrano. Pa bom kasneje pokazal še učinkovitost drugih ukrepov. No in glede na ta najučinkovitejši ukrep bom pokazal pragmatična priporočila, ki jih lahko predstavimo na primer vladi, Ministrstvu za kmetijstvo. Pa ta ukrep bom primerjal še z drugimi ukrepi, za katere imamo kvantificirano učinkovitost. No, metode dela pri tem mojem prispevku so bile pregled 3 študij, ki so bile narejene na slovenskih podatkih. Ena od teh študij je moja magistrska naloga, vrednotenje prehrane veganov in vsejedcev s spletnim orodjem. Potem sta pa še 2 študije, ena od Roka Novaka in ena od Springmana in sodelavcev. In predstavil bom svoje metode, za metode drugih 2 študij pa lahko pogooglate te 2 raziskavi. In omenim še to, da vsaka od teh 3 študij je imela drugačno metodologijo. Jaz bom pa predstavil povzetek vseh 3 študij. No, pa vse te 3 študije so preučevale vpliv prehoda Slovencev iz vse jede na vegansko prehrano.
in kakšen vpliv bi ta sprememba prehranskih navad imela na emisije toplogrednih plinov. In te podatke iz slovenskih študij bom primerjal tudi z rezultati 2 metaanaliz, ki sta bile narejeni in sta povzeli več podobno zasnovanih študij iz razvitih držav. Če predstavim samo metodologijo v moji študiji, uporabil sem nenapovedano metodo dvakratnega poročanja o jedilniku prejšnjega dne. To je bilo na vzorcu 48 ljudi, približno polovica teh je bilo veganov, približno polovica vsejedcev. Analizirali smo 96 jedilnikov in potem smo te jedilnike vnesli v spletno orodje Odprta platforma za klinično prehrano, ki analizira jedilnike tako, da pokaže, koliko imajo jedilniki makrohranil, mikrohranil in kakšen imajo prehranski ogljični odtis. Druge 2 študiji, ki sem jih prej omenil, sta imeli drugačni metodi. In če iz teh 3 študij, ki so bile narejene na slovenskih podatkih, povlečemo povzetek, vidimo, da če vsejedec v Sloveniji zamenja svojo prehrano in postane vegan, se njegov prehranski ogljični odtis zmanjša za približno 1 tono CO2 ekvivalentov vsako leto. Če to povemo še v procentih, če v Sloveniji vsejedec postane vegan, se njegov prehranski ogljični odtis zmanjša približno za polovico. In če te rezultate slovenskih podatkov primerjamo z rezultati 2 metaanaliz, ki sta bile narejeni v razvitih državah, vidimo, da so rezultati zelo podobni. Tudi te 2 metaanalizi sta pokazali, da se prehranski ogljični odtis pri prehodu na vegansko prehrano zmanjša približno za 1 tono CO2 ekvivalentov vsako leto, kar je približno pol manjši prehranski ogljični odtis. In če primerjamo učinkovitost tega ukrepa še z učinkovitostjo nekaterih drugih kvantificiranih ukrepov, vidimo, da vegetarijanska prehrana tudi zmanjša prehranski ogljični odtis približno za 15 do 58%, v povprečju za 33%, za 31%. Razpolovitev vnosa živil živalskega izvora je tudi učinkovita. Zmanjša se prehranski ogljični odtis za 25 do 40%. In od ostalih ukrepov, ki bi jih lahko poimenovali za zelo učinkovite, je verjetno še pogozdovanje neuporabljenih kmetijskih površin. Tukaj sem dal pa vprašaj o učinkovitosti, zaradi tega, ker učinkovitost tega ukrepa je odvisna od tega, kakšno prehrano ima večina Slovencev. Če bi vsi Slovenci prešli na trajnostne načine prehranjevanja, na primer na vegansko, vegetarijansko, razpolovitev vnosa živil živalskega izvora, bi se potreba po kmetijskih površinah zelo zmanjšala. Če bi vsi postali vegani, bi potrebovali 2-krat manj kmetijskih površin za pridelavo enake količine kalorij za ljudi. In s tem bi močno povečali potencial za pogozdovanje neuporabljenih kmetijskih površin. In če pogozdujemo neuporabljene kmetijske površine, drevesa vežejo CO2 iz ozračja in s tem povečujejo verjetnost, da kmetijski sektor postane ogljično nevtralen. Trenutno se v Sloveniji o ogljični nevtralnosti v kmetijskem sektorju ne govori nič, v nekaterih drugih državah pa se. No in primerjal sem tudi učinkovitost še nekaterih ostalih ukrepov in vidimo, da na primer mediteranska prehrana zmanjša prehranski ogljični odtis samo za okoli 10%. Kupovanje izključno lokalne hrane zmanjša prehranski ogljični odtis za manj kot 10%. Če bi razpolovili količino užitne odpadne hrane, bi se tudi prehranski ogljični odtis zmanjšal za manj kot 10%. Za prihodnost se pa različne ekipe napovedujejo tudi še kmetijske tehnološke napredke, ki bi lahko zmanjšali emisije, ampak vsak posamezen kmetijski tehnološki napredek ima verjetno učinek na prehranske emisije manj kot 10%.
No in če povemo še zaključek. Sprememba prehranskih navad je najučinkovitejši kmetijsko-živilsko-prehranski ukrep za blaženje podnebnih sprememb. Še bolj znatno je ta ukrep učinkovit, če ga združimo s pogozdovanjem neuporabljenih kmetijskih površin. In če seveda ne moramo zdaj reči vladi ali pa ministrstvu za kmetijstvo, da moramo zdaj vsi postati vegani. In je pragmatični ukrep, ki bi ga lahko vedli, je ta, da v Sloveniji do leta 2030 poskušamo razpoloviti vnos živil živalskega izvora in da poskušamo za 2-krat zmanjšati živinorejo. Kako bi to lahko dosegali? Prehranske smernice so bile nazadnje posodobljene leta 2014 in lahko bi jih zdaj na novo posodobili že letos ali pa naslednje leto. In ko bomo posodabljali prehranske smernice, morajo biti trajnostne, ker prejšnje prehranske smernice so v ozir vzele samo zdravstveni vidik, ne pa trajnostnega vidika. In če vključimo trajnostni vidik prehrane v prehranske smernice, se bo priporočen vnos živil živalskega izvora zmanjšal verjetno za polovico. In po letu 2021 se spreminja tudi kmetijska politika. Ta ima tudi priložnost, da postane trajnostna in da prvič postane skladna s prehranskimi smernicami, ker niti s trenutnimi prehranskimi smernicami kmetijska politika ni skladna. Če bi pa spremenili prehranske smernice in uvedli trajnostnost, bi ugotovili, da je kmetijska politika še manj skladna s temi novimi prehranskimi smernicami. Tako da trenutno Ministrstvo za zdravje pa Ministrstvo za kmetijstvo ne delujeta usklajeno. In ko govorimo o spremembi kmetijske politike po letu 2021, imam predvsem v mislih preusmerjanje kmetijskih subvencij iz živinoreje in iz pridelave živinorejske krme v pridelavo rastlinske hrane za ljudi. Ker trenutno večino kmetijskih subvencij prejmejo pridelovalci živil živalskega izvora ali pridelovalci krme za rejne živali. To je povsem neusklajeno s prehranskimi smernicami, kjer pa živila živalskega izvora zavzemajo samo približno 18% v trenutnih prehranskih smernicah. Če bi pa upoštevali trajnostni vidik, bi živila živalskega izvora v smernicah zavzemala približno 7-10% prehranskega krožnika. No, to je z moje strani in hvala za pozornost. Prosim za vprašanja. Hvala lepa za zelo zanimivo predavanje. Mogoče bi sam postavil vprašanje ali pa izpostavil dilemo. Tukaj lepo govorite o tem, da je ta recimo živinoreja škodljiva za podnebje, se pravi za problem segrevanja zraka, CO2 v zraku in tako naprej. Ampak če se pa primerja recimo z avtomobili, prvič avtomobilov bistveno več kot krav, in pa drugič, če imate v garaži avto prižgan 10 minut, boste umrli brez okna zaprta pa tako naprej. Če imate kravo 10 minut, razen če vas bo napadla, ne bo nič hudega. Skratka, treba se je zavedati, da recimo promet pa kurjava dajo od sebe, ne samo segrevajo zrače, ampak imajo še mnogo drugih negativnih komponent, recimo strupene komponente, zaradi katere umrete, če ste preblizu, ali pa vam škodijo na dolgo run. Spravi, to, kar ste vi naredili, je zelo zanimivo, ampak morda obstaja pa še ena druga komponenta. Če lahko vaš komentar na to. Ja, cilj Slovenije je, da postanemo ogljično nevtralni do leta 2050. To pomeni, da morajo vsi sektorji sodelovati. To je res. V Sloveniji fosilna goriva več prispevajo k podnebnim spremembam kot živinoreja. Ampak, če hočemo postati ogljično nevtralni, morajo vsi sektorji sodelovati. In ne samo, da moramo zmanjšati emisijo kmetijstva, ampak moramo uporabiti še emisije vezave ogljika iz ozračja, kar lahko dosežemo tudi sprememba prehranskih navad, to, kar sem omenil, da zmanjšamo kmetijske površine in lahko jih uporabimo za pogozdovanje teh neuporabnih kmetijskih površin in to zelo poveča našo verjetnost, da postanemo ogljično nevtralni. Kar se pa tiče še drugih vplivov, pa to ne velja samo za promet, da imajo še druge vpliva. Za živinorejo pa za kmetijstvo vemo, da imata pri upadanju biotske raznovrstnosti več vpliva kot fosilna goriva.
ker porabljate toliko veliko površin. Ne. Od vseh dejavnosti, ki jih človeštvo uporablja, ima kmetijstvo največji zemljiški odtis, bi lahko temu rekli. Največ površin porablja. Ne. In trenutno velja, da na upadanje biotske raznovrstnosti to najbolj vpliva ravno to, naša raba zemljišč. In če bi v Sloveniji hoteli racionalno imeti prehrano racionalno z vidika porabe zemljišč, bi tudi mogli za 2-krat zmanjšati naš zemljiški odtis, bi se temu lahko rekli. No. Sam še kratek komentar. Ne vem, ni splošno poznano, da recimo ta brazilski pragozd, tako imenovana pljuča našega planeta, da če posekate na eni površini pragozd, pa posadite sladkorni trst, bo približno enak učinek kisika pa CO2-ja, kot se pravi na teh dveh kulturah. Je pa, kot ste pa lepo povedali, je pa ogromna razlika pri tem, kakšna bo pa diverziteta rastlin in pa živali. To je ta glavni minus, če prežgete gozdove. Ni toliko pri CO2-ju, pa pri teh klimatskih razmerah. Hvala lepa. Jaz bi rad tole rekel, glede, to bi samo tako pokazal, to je naslovnica londonskega ekonomista, ki kaže, kako se je po letu 2000 povprečna temperatura, vidite barvo, modro je hladno, toplo, vroče je rdeče. Kljub temu, da klimatskih skeptikov to nič ne prepriča, ampak problem, ki ga imamo, je velik. Ampak zdaj, kako ga reševati? Veganska prehrana, mislim, to sem hotel malo komentirati, potencialni prehod na vegansko prehrano. Ne vem, a si je kdo v mislih zamislil, kako bi to izpeljal, če niti velikega metanja hrane v stran ne more družba doseči. Ogromno hrane konča na smetiščih. A boste predpisali tudi povprečno porabo kalorij na posameznika, da se ne bodo ljudje prenajedali. V razvitem svetu je eden resnejših problemov debelost in bolezni povezane s tem. Mi v znanosti imamo neko predstavo, pa tudi pogosto iluzijo, kako bomo zdaj vse optimizirali. Pa vse bo na nek najboljši način mogoče narediti, ampak v praksi to ne deluje. Zdaj, jaz sam moram priznati, to bom čisto povedal, pred par leti tudi poskušal preiti na vegansko prehrano in prva stvar, ko prideš v supermarket, je, da si šokiran, da je toliko vse te neveganske prehrane naokrog, ampak tiste veganske pa skoraj ni. Se pravi, da boš ti zdaj večino ljudi prepričal, da se bodo vegansko prehranjevali, pa še tudi, če bi bila 2-krat dražja kot ostala. Ne, sej lahko govorimo o primeru Indije. Tam je znano, da je zelo veganska prehrana. Vegetarijanska, velike večine prebivalstva. In potem, ko se pa družba bogati, pa se zelo poveča potrošnja mesa in tudi oni prehajajo na nevegetarijanski način in si dejansko tudi želijo. In če gledate ob današnjih 7,7 milijarde ljudi na planetu, je več kot 5 milijard tistih, ki si še kako želijo več brazilskega pa
brazilskega mesa. To sem imel priliko v živo videti, kako v velikih predeljih Brazilije posekajo gost in imajo govedo, ki se prosto pase. No, da ne bom predal. Ja, no, ja. Zato, ker v državah v razvoju res raste poraba mesa, moramo mi v razvitih državah zmanjševati porabo mesa. Ne? Če nočemo, da na globalnem nivoju poraba mesa še vedno raste linearno. Trenutno na globalnem nivoju poraba mesa linearno raste in če države v razvoju povečujejo vnos, moramo mi zmanjševati vnos, če hočemo preprečiti še naprejšnje linearno rast. Bi pa še to omenil, ne? Kot sem prej rekel, do leta 2050 je v slovenskem kmetijstvu priporočeno, da se emisije zmanjšajo za 42 do 49%, in če bi vsi postali vegani, bi ta cilj že dosegli, a ne? Ampak, ker ni treba, da je to naš edini ukrep v kmetijstvu, zato predlagam ta pragmatična priporočila, ne, da do leta 2050 razpolovimo vnos živil živalskega izvora. Saj to ne pomeni, da spodbujamo samo veganstvo. Spodbujamo vegansko prehrano, vegetarijansko prehrano, fleksitarijansko prehrano, pa reducetarijansko prehrano. S tem, da če zdaj definiram reducetarijansko prehrano, s tem mislim ravno to, razpolovitev vnosa živil živalskega izvora, ne. Tako da ne zagovarjamo samo veganstva, če hočemo v Sloveniji pri kmetijstvu doseči svoje cilje, ne. Pa ko ste omenili še zmanjševanje vnosa hrane, če bi vsi zmanjšali vnos hrane za 100 kilokalorij na dan, bi se prehranski ogljični odtis zmanjšal za manj kot 10%, ne, kar je v primerjavi s temi ostalimi učinkovitimi ukrepi zelo zanemarljivo malo, ne. Pa še omenili ste užitno odpadno hrano. Če bi razpolovili količino užitne odpadne hrane, bi se tudi prehranski ogljični odtis zmanjšal za manj kot 10%. In tudi na prehransko varnost, razpolovitev količine užitne odpadne hrane, tudi na prehransko varnost nima takšnega vpliva, kot bi ga imelo zmanjšanje živinoreje, ker živinoreja trenutno v Sloveniji in v Evropi temelji na izkoriščanju poljščin, ne na izkoriščanju trave. In na tem arable land je bolj učinkovito pridelovati poljščine za prehrano ljudi, kot pa poljščine za prehrano rejnih živali. Tako da iz vidika toplogrednih plinov in iz vidika prehranske varnosti je bolj učinkovito razpoloviti živinorejo, kot pa razpoloviti količino užitne odpadne hrane. Ja, imam samo še to vprašanje. Ste vključevali tudi cilj samooskrbnosti Slovenije s hrano, ker to je en od ciljev, ker smo zdaj slabo samooskrbni. Ja, Še pozidujemo kmetijske površine, s čimer se bolj drastično zmanjšujejo. Ja, v tem prispevku, ko sem ga napisal, teh ostalih aspektov nisem omenil. Sem omenil samo podnebne spremembe, ampak sem pa v predlogu vladi Čas je za novo trajnostno prehransko politiko in v predlogu vladi ukinimo krmljenje rejnih živali s poljščinami, toplokrvne rejne živali s poljščinami, razložil ta vidik prehranske varnosti, da lahko izboljšamo samooskrbo, če zelo zmanjšamo obseg živinoreje, ki temelji na poljščinah. Hvala lepa, torej moramo iti naprej. Gospa Vitnikova.